Danes bom govorila o prijaznih moških, prijetnih moških. Moških, ki jih v bistvu sploh ni tako zelo malo. Ampak moj nasvet že kar na začetku je: nikoli ne zaupaj prijaznemu moškemu. Moškemu, ki je v bistvu samo prijazen, ki mu vse odgovarja na tebi, ki mu je vse všeč. Ker prijazni moški niso vedno samo prijazni. V resnici so to čustveno eni najbolj nevarnih moških. Pa ne zato, da bi bili nasilni, ampak zato, ker so neiskreni. Ker se ti prilagodijo, ti kimajo, te občudujejo. Vse dokler, da ne dobijo tistega, kar želijo. Resno. Ker to je ena največjih pasti, v katero se lahko ujameš. Ker ta prijazen moški si v bistvu ne želi nobene povezave s tabo. Ne kratke, ne dolge, ne prijateljske, ne ljubezenske. On vse, kar želi, je samopotrditev. In dokler da je ne bo dobil, ti bo vse odobraval. Izogibal se bo nekim globljim temam, se ti bo prijazno smehljal in nič na tebi ga ne bo motilo. Če ga bo, se ti bo v resnici lagal in bo skrival svoja prava čustva. To je v bistvu sanjski moški, ki si ga vsaka ženska lahko samo želi, ker kaj je lepšega, če nekomu popolnoma odgovarjaš. V bistvu te bo hvalil pretirano. Vse na tebi mu bo všeč. Govoril bo o prelepih načrtih, ki jih ima s tabo. Vse to ima pa eno čisto drobno napakico, ki jo pa ženska lahko brez problema spregleda. In to je to, da je to vse prehitro in preveč. Ta zadeva zveni zelo nedolžno, a ne? Ampak verjemite mi, drage ženske, ti moški so čustveno eni najbolj nevarnih. Zakaj? Zato, ker ti dajejo komplimente. Ti govorijo, te hvalijo, kako si čudovita, sladki so. Naredili bodo vse, da ti bodo všeč, da ti zlezejo pod kožo. Ampak pod to lepo površino je nekaj skritega. Ker on ni prijazen zato, ker je to tak človek, ker je to tak karakter. On je prijazen zato, ker želi nekaj v zameno. Mogoče samo tvojo pozornost, potrditev, mogoče seks, občudovanje, mogoče nadzor nad tabo. Vse to ima skupno to, da želi on potrditev svojega ega. In ko to dobi, ali pa ne dobi, v bistvu je čisto vseeno, njegova maska pade. Ker ta njegova prijaznost, to ni njegova moč, to ni njegov karakter, to ni njegova osebnost. Ta njegova prijaznost je v bistvu njegov strah. Strah, boji se tega, da
da bi ga zavrnila, da ti ne bi bil všeč, da ne bi bil popoln, da ne bi bil tisto, kar si je on v bistvu zamislil, da bo. In moški, ki deluje v takem smislu, ki deluje iz strahu, v bistvu ti ne pokaže svoje prave osebnosti, ampak ti kaže neki zrežiran lik, ki te naj bi osvojil. In če in ko mu bo to uspelo, ko bo dobil potrditev svojega ega, takrat se bo njegova prijaznost spremenila v pasivno agresijo, v manipulacijo, v ignoranco ali pa celo v, ne vem, toksičnost. To je skrajni primer. Najhujše pri vsem tem pa je to, da to ni mogoče predvidevati, da niti slučajno ne boš vedela, da se to pripravlja, ker je prekrito s to njegovo igrano prijaznostjo, s to njegovo popolnostjo. In prav to je tista nevarnost prijaznosti, ker njegova prijaznost ni to, kar se kaže. Nekako veš, da ne more biti, da ni pristna, da ni logična, ni upravičena, ker je to samo igra. Igra tega, kar on ve, da ti želiš, kar misli, da želiš. In potem, ko ta moški, prijazen, doseže svoje, vsa ta prijaznost in prijetnost nenadoma izgine, ker je bil njegov namen dosežen. Dobil je to svojo samopotrditev, nafilal si je svoj ego in takrat bo on naredil res, ki bo za tebe popolnoma nepričakovan. Mogoče bo celo našel neko tvojo napakico, našel bo neki izgovor, ampak tebi pri tem ne bo popolnoma nič jasnega, ker to je mind blowing, ker nikakor ni mogoče razumeti, ker sploh ni v skladu s tem, kar je on govoril in kar je delal, ko si mu bila naj in in sploh v vsem, ampak v nekem trenutku pa za njega prenehaš obstajati. In to je v bistvu vprašanje, kaj je zdaj to. Odgovor v tem je zelo preprost in zna biti žal zelo boleč, ker ta prijaznež je pri tebi dosegel svoje. Nafilal si je svoj ego, pri tebi nima več kaj iskati in gre iskati novo žrtev. Tebe pa kot da nikoli prej ne pozneje sploh ni bilo. In to zna boleti. Ampak ja, o tem se ne sprašuj, kaj je s tabo narobe. Ali kaj si ti naredila narobe. Ker s tabo ni nič narobe in tudi nisi naredila nič narobe. Imela si samo opravka z nekim prijaznim moškim, ki mu v bistvu življenja ni neko normalno razmerje z žensko. Njemu gre samo za filanje njegovega ega.